kanala 335 iz Back in the Action. Ura je 35 popoldan in po 335 km spet na cilju v Portorožu. Ne bom neverjetno doseče prav kot enega mesta, dvakrat 335 km dvoričkega od Portoroža. Ne vem, kaj imam, kaki so občutki, so presenetljivi. Skratka, hvala Mateja Vodopivec, hvala Leonardo Bračko, hvala Mateji, ki so prišli ob polnoči in zamenjati bicikl. Hvala Gasilec, ne vem, kako mu ime, Gasilec samo. Hvala Anja iz Makol, hvala policija na cesti po noči. Po 18 urah in pol ne bom vred še enkrat na cilju v Portorožo. In ko smo menjali kolo, predno sem menjal kolo, sem že razmišljal, da je vsega konec, da je zaključeno, da ne bom prišel do cilja, tukaj sem se zadal. Vendar, kot da bi priklical Boga, se je prikazal moj prijatelj Leonardo Bračko, ki je prišel s svojim kolesom, sma zamenjala kolesa, ga prilagodila z sedežom in ostalimi zadevami s pedali, da sem lahko nadaljeval pot. Hvala ti enkrat, če enkrat, res hvala, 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 se tam vsem odložim. Skratka, na cilju smo, vztrajno se je potlačala. O tej vztrajnosti bomo še pisali v kratkem, vendar nismo se spodbujali, v bistvu sem se spodbujal sam na celi poti, v vseh 18 urah, celo noč, po noči, ko so letele srne preko cest, ko so letele mačke, ko so leteli pesi, ko so me lovili. Bilo je neverjetno, neverjetno dobra izkušnja in on reči, da res kaj naj rečem, vsičen, znemirjen, imam še kaj 335 km, samo to, v mojem rešeni 50-60 komod peljal, ampak ni potrebe, tukaj smo na Portorožu iz Goričkega, iz vasi Trtkova do Portoroža v 335 km, v solo izvedbi. Poprečje nekje 26,4 km na uro, kar je za mene tudi osebno zelo edinstven in rekordni dosežek. Ne vem, kaj ne rečem, presegam svoje pričakovanja in verjamem, da bojo naslednje diagonale, ki bo 2018. leta uspele na polno, da bo čim več prišlo starih in pa še več novih obiskovalcev in pa kolesarjev, ki se bomo družili, se spodbujali en drugega in to je to. Svete, zdaj pa sledi še tradicionalni skok v morje po zaključku diagonale v Portorožo in to bo zgleda nekako takole, tako samo malo. Jutri je na sporedu izlet na Strelovec, planinski izlet in sicer zjutraj ob 8. uri v Robanovem kotu.
vodnik, planinski vodnik, vodim vas, pridite, skupaj smo vam fajn imeli, sedaj pa se poslavljam iz Portoroža in čao, Pero! Čao, čao!